Gregor je bil živahen fantič, iz Bičevja doma, odličen pri pouku in zgovoren med odmori. Le po poldnevih so se mu vlekli kot jara kača. Malo zato, ker jih je preživljal pri babici, ki je najraje pletla in reševala križanke, malo pa zato, ker je že nastopila pozna jesen in prinesla s seboj meglo in hlad. V takšnem vremenu pa ga ni ravno vleklo na igrišče. Imel pa je mali Gregor srčno rad sneg. Vsako leto je komaj čakal, da ga nasuje z neba, in bil je zjutraj že na vse zgodaj buden, da bi le prehitel hišnika in njegovo vedro soli. Tisto popoldne si je dolge ure krajšal z brskanjem po babičini veliki leseni omari in v njej našel droben papirnat sveženj, v njem pa 3 zelo stare zimske razglednice. Pogledal je drugo za drugo, potem pa presenečeno zajel sapo. Na njih je prepoznal Bičevje, cerkev, gasilski dom, svojo šolo, na stenah in pločnikih pa toliko snega, kot ga še ni videl svoj živi dan. Babi, ljuba babi, poglej! Obrnila se je in se ozrla v razglednice, ki jih je mali Gregor pomolil pod nos. Babi, ali je res kdaj tu zapadlo toliko snega? In to za Božič? Ja, ljubček moj, le od kod si to izkopal? Se ji srca nasmejala babica. O, seveda je zapadel. Po cele tedne je padal, po dnevi in po noči, zjutraj smo pa potem gazili v šolo in bilo ga je prav do pasu. Med odmori smo se kepali in se maužali z njim, da je bilo veselje. Popoldne pa smo se zbrali na bližnjem hribu, sankali smo se in gradili snežene gradove. Ej, to so bile zime. Sneg je zapadel za Miklavževo in se ni stopil do pusta. Enkrat ga je tvoj pradedek toliko nakidal, da smo postavili snežaka, visokega kot naša hiša, in vsi avtomobili so morali imeti na kolesih verige. Gregor je poslušal z odprtimi usti in oči so se mu svetile od navdušenja. Joj, babi, blagor tebi! A že naslednji hip se je lesket v njegovih očeh spremenil. Babi, zakaj pa ga zdaj zapade toliko malo?
in zakaj tako hitro skopni. Babi, letos bi rad sneg za Božič. Nič hudega, če pod smrečico ne bom dobil darila, samo da boš ti z mano, pa očka in mamica, in da bo padal sneg ves teden in noč in dan. Babica je Gregorja stisnila v topel objem, rekla pa mu ni ničesar, le zamajala je z glavo. Padel je mrak in utrujena sta se mamica in očka vrnila po Gregorja. Tudi njima je deček razkril svojo željo. Spogledala sta se in bilo jima je težko. Po cele dneve sta se potila za stroji, a zaslužila dovolj le za osnovno preživetje. Pa vendar je mama zbrala moč in nasmeh, pobožala sinka po glavi in mu rekla: potrpi še kak dan, Gregec, in opazuj. Še pred Božičem bo tudi v Bičevju padal sneg. Ampak snega ni bilo. Bičevje je ostalo zaprto pod jekleno sivo kupolo iz smoga in megle. Drevesa so molila v zrak svoje gole, črne veje. Sem ter tja so se kak dan skozi meglo pokazali pobeljeni vrhovi gora in vabili Gregorja k sebi. Božič je bil čezdalje bližje, o snegu pa še vedno ne duha, ne sluha. Namesto njega je Gregorja na zadnje šolsko jutro pozdravil ledeno mrzel dež. Močil je objokane ulice in spremljal listje na tleh v zdrizdato kačo. Na ramenih je imel mokre madeže in v čevljih mu je delalo čmok, čmok. Za nameček pa sta se za njegovim hrbtom ves pouk sošolki Sija in Lana pogovarjali o smučanju in zabavi v gorah nekje daleč v tujini. V njem je dokončno dozorela trdna odločitev, oblisnil nor načrt. Tudi jaz grem v hribe in na sneg, si je zamrmlal v brk in brez razmišljanja še pred kosilom zapustil šolsko garderobo. Nihče ga ni opazil, ko je skozi zadnja vrata vstopil na avtobus in se v dve gubi zgrbil na zadnjem sedežu. In nihče ga ni pogledal, ko se je na končni postaji izmuznil dol in se izmuznil v plesu snežink. Ljudje so le hodili mimo, se stiskali pod dežnike in kremžili obraze, kot da z neba padajo smeti. Nekaj časa je plesal po poti in ustavljal belo gas. Potem pa zavil na travnik in začel kotaliti prvo veliko kepo za najlepšega snežaka. Postavil je res velikega in še enega manjšega, poklopco in iglu. Dolgo je tako užival in gradil, potem pa naenkrat začutil lakoto in žejo in se spomnil, kako daleč od doma je moral, da je našel sneg. Strah in žalost sta mu navrela solz v oči. Pole jih je pogledal
okrog sebe in zagledal veliko brunarico, pred njo pa božično drevo, polno lučk. Napotil se je proti njej, da bi zaprosil za pomoč, a je še isti hip obstal in se z velikimi očmi zazrl v obilnega možaka, z dolgo belo brado in okroglimi očali, ki je stal pred njim. Po pouku je zaskrbljena babica zaman čakala Gregorja pred šolo. Od učiteljic in sošolcev je izvedela le to, da je bil pri pouku, a da se je domov odpravil prej. S tresočo roko je doma dvignila slušalko in sporočila staršem srhljivo novico. Bog pomagaj! Gregca ni nikjer! Sledilo je nekaj težkih, žalostnih ur. Obveščena je bila tudi policija in dečkova fotografija je zaokrožila po medmrežju. Nad mesto je počasi padal mrak, tančico skrbi in obupa pa je pretrgal zven telefona. Prijazen moški glas je sporočal, da je bil Gregor najden in živ in zdrav, le do kože premočen in premrl do kosti na nekem travniku v vasi Podsnežnik ob vznožju visokih gora. Kot blisk hitro so poskakali v avtomobil vsi trije in se na vso moč pohiteli po dolgi cesti do koče pod Snežno goro, kjer jih je prijazen oskrbnik z dolgo belo brado popeljal v veliko sobo. Tam je na kavču sedel Gregor, pordelih lic in bleščečih oči in pomakal piškotke v topel čaj. Ob kaminu pa so se sušila njegova oblačila. Ko jih je zagledal, jim je hvaležen padel v objem. Mami, oči, babi, rad vas imam, oprostite mi. Ampak res sem si tako zelo želel narediti Snežaka in angelčke. Oskrbnik se je nasmejal globoko in iz srca ter dejal, res je pogumen tale vaš mali Gregor, da si je upal sam za avtobusom pripeljati tako daleč, samo da bi videl sneg. In poglejte, kako lepo je ukrasil prak pred brunarico. Mnogo tega mi je povedal tudi vaš bistri fantič. In vsekakor si zasluži bel božič. Odločil sem se, da mu ga letos podarim jaz. Vabim tudi vas tri, da vse do novega leta ostanete moji gostje. Gregorjeva mama in očka sta ostala brez besed, vse, kar sta zmogla, je bilo hvala, hvala, iz srca hvala. Babica pa je dejala, to je pravi božični čudež. Preden je tisto noč Gregor odplaval v sanje, se je še enkrat ozrl skozi okno. Spet je gosto snežilo in obetalo noro belo zabavo za vse naslednje praznične dni. Lahko noč, je še zašepetal. Bodimo vedno skupaj in naj bo božič bel, bel za vse.